poleti, ko je bilo toplo in vsega obilo, so se mravlje vsak dan prav zgodaj odpravile naokoli. Od jutra do večera so brskale in nabirale in nosile vse domov spraviti za zimo. Murn pa je ves ljubi dan igral in skakal z rožice na rožico. "To ni fer," so rekle. "Mi moramo delati, on se pa samo afna in uživa." Pridno so delale in medtem je minila jesen in pritisnil je mraz. Mravlje so bile na toplem v svojem mravlišču, Murn pa zunaj na mrazu, ker ni nič pripravil za zimo. Mravlje so opazile, da je že skoraj zmrznil zunaj in so se pogovarjale med sabo. "Zakaj pa se ni nič pripravljal na zimo?" "Prav mu je. Kakor si je postlal, tako bo spal." Nekaterim pa se je zasmilil in so rekle: "Vos je zmrznen, pomagajmo mu, ampak res na lepo je grati in zima bo še dolga. In res je pusto tu notri, pa nobena od nas ne zna ne peti, ne igrati." "Ja, res je, še delati je bilo lepše, ko je poleti igral." Odšle so ven, vsega premraženega Murna pobrale iz snega in ga odnesle v svoje toplo mravlišče. Ogrele so ga z odejami in toplim čajem in po 3 dneh je končno prišel k sebi. Potem pa je prijel svoje gosli in mravljam svojo čudovito glasbo naredil najboljšo zimo dotlej. Veselo so pozdravljale umetnost in od takrat je bil vsak umetnik dobrodošel v njihovem mravlišču.